ga Pepa ne znam. Dobro. No, vodja je Danilo. Danilo. Tako da će je kaj... Zdaj bi se pomaknuli do, na konec piste in potem tam imamo travnik oni čez, zdaj če bo dolžina, bo mislim dovolj, ali če je gost preblizu, se pa lahko po poti štartno mesto pomaknemo, pa je to desno. Ja. Oziroma levo. Tako z avti lahko parkiramo na konci tega letališča, ja, ali pa celo čez. Mi bi pa imeli tam... Čez, ja, čez. Da se čez piti, ja. Ja, ja. Ja, ja. Dobi. Daj... Ne, dva. Osem nas je na dva. Na dve piti. Štiri, štiri. Ko boš hato vršt, me poklič, da te saj malo probam na štela. A bo za to palco niso samo, bo začel preč obravnavati, tu te ponovati. Ne, to imam za one te debele kole, imam še v avto. Ne, ne, to ne, zdaj on nabor mašino naviješ, ne? Reda velikosti 400 obratno, ampak zdaj on še dodatno na roko navija, zato da drži gumo v napetosti. Sicer jaz to ne delam, ne, ker takole ti lahko tudi ureže, ne? To pa lahko je smaja duma, ne? Neko počne. Kurba. Mata vi okrede? Ja. Ok. Že vidim, hočeš da zlagaš pa neko šta, koliko če, je? Na čaj, je, to je slokar, ne? Ja, nešto pa ne. Bravo. Hoče je najno. Podelitvijo pa razglasitvijo bi se vam že naprej zahvalil za sodelovanje. Upam, da je bilo vse v redu, pa da se vidimo še kdaj. Zdaj bi pa kar začeli z rezultati. Kategorija F1 T
Ljubica. Četrto mesto Konrad Janžeković, MD Aviotech Ptuj. 139 sekund. Tretje mesto Janez Brejc, Alpski letalski centar Vesce. Drugo mesto Damjan Žulić, AK Krko Novo mesto. 1174. In prvo mesto Vladimir Sičov, Društvo modelarjev Pomurja. Bravo, bravo! FNB je sedmo mesto Damjan Žulić, AK Krka Novo mesto, šesto mesto Dušan Slokar, športno modelarstvo društvo Lukavec. Peto mesto Damjan Mevlic, MK Ptič Mlajtenci. Četrto mesto Janez Oblak. Bravo! In tretje mesto Tomaž Hribar, AK Celje. Bravo! Bravo, mama vesela! Dajmo vedeti, te pa glancati. Drugo mesto, Dragan Stanković, AK Krka, Novo mesto. In prvo mesto, Luka Hribar, AK Celje. Bravo! Bravo!